Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice, kot lahko slišite tudi danes na terenu. In sicer sem v enem izmed študentskih domov tukaj v Mariboru, kajti začelo se je novo študijsko leto in seveda prenekateri študent še vedno išče streho nad glavo, po drugi strani pa pravijo, da so študentski domovi prava legla, lahko rečemo zabave in pa razonode. In zato je danes z mano tukaj hišnik, gospod Bevc, v tem študentskem domu. Gospod Bevc, dober dan. Vam, če komu, zagotovo ni lahko, ne? Čutaj, ne vzdržno, ne, no. Jaz vam moram povedati, da to človek ni dovolj, če si mlad pa primaček, to može biti malo nor. To, da vidiš, da spremljaš, kdo vse hodi not vun, kaki henksi hodijo, pa to, taki, ko nimajo veze, več šolo so noter. Enkrat spi v toti sobi, drugi žvone. Čutaj, to je noro. Zjutraj, po kaki čagi, bi se lahko nogo na toti sluzi zlomo. Zdaj se vse izlivajo tu po hodniku. Moram verjeti, samo to je res težko verjeti. Čistilka, tudi mora biti nora. Čujte, nevzdržno je, no. Jaz vam povem, da pol toti bi trebalo vzeti, ker moje sobe bolj za razplotko za učenje. Tu je jedno, meni več ne počiva noter. Res vam povem. Ker to je namenjeno počitku in seveda študijo. Pa ne? Sigurno. Ena zadnje, da in eni tisti pridni pa drago na en plačujejo. Tu noter pa je ko v Amsterdamu, no? Da drugo ne moram reči. Aha, gospod Bevc, ja. Ste razgledani. Torej, ampak res kaj, mislite, da bi bilo kaj narobe, če bi šla malo pogledat? Ali kaj? Pa se ni nič, zdaj gledajte. Zdaj, jaz vam tako povedal. Zdaj, mogoče, je zjutraj, recimo. Ne? Zdaj je jutro, ja. Zdaj vi si kaj lahko zberete na strope, lahko gremo malo po sobah. No, te pa, potem pa jaz predlagam, gospod Bevc, da bi kar tu pritličil. Ja, lahko gremo po vrsti. Gremo po vrsti, ja, ker vi dajte, ja. Gremo potrkati. To je v sobo številka ena, nemo nič trkali, ker nodmo šli. Aha. Jezus, kaj da imate tu? Karinka, primu ga potegne! Banda! Zatiča ga zgrabi! Zmešano! Star bolet, precer, kaj te kurac? Oj, zna mi parlaki! Čo te rejte, policijom poklical? Pari meni ga tu, si dal svam bol! Gledajte do to bando, marš! V žabu, kuđu! No, to recimo gospod Bevc ni imelo kaj dosti skupnega študije, ne? Pa se vam pravim, to moraš biti gluh. Gluh moraš biti. Dobro, da se Kiri ni spustil dol za svojim udom, pa na oba ne vem kaj naredil, a pa da Kira ni bila skrita, pa bi nama do tega krapa pod... No, mislim, ja, to jaz vam ne moram povedati. Res je, moram priznati, da je... Zdaj, greva kar v dvojko, ker jaz moram polit kurit. No, pa greva kar pogledat naslednjo sobo, ja? Prokleti drogeranti! Cel dom se bo navleko! Stari, le kaki krug, a si bil kaki krug dela. Čujte, te nehali to seno, kaj ti? Kaj ti se je čistili? Stari, ponadim nula. Manda, druge rančka. Enega cukni. Marš, kaj ste bili, blesavi. Le kaki krug. Sen se bo navleklo. Pokne, stari, pazi moje kruge. Prokleti. No, kaj takega, gospod Bevc? Pušijo, ne? Vse te skos pušijo, eni. To je noro, vam povem. Ta muzika tu pušijo... To... Ja, za me boljše, zbog ne, v tretjo sobo gremo. Ja, ne, ker pa imam slabi občutek. Gledajte dve sobi, sta še zdaj, če sva že tu, da ja, poznameva, da argumentirava dejansko, ne, no, da ni dobro, to istrte. Greva naslednjo, ja. Ne? Halo, Jemli ga! Jemli ga! Zati ide! Šivli me! Jemli ga! To! No! No! Če bo si pokrila toto zizo, veš? Da te sram, ne? Stari ven to ide! Stari! No! Poj polek! Fuj! Fuj! Aj polen, kaj si nora! No, mislim... Ja, no vidite, zdaj da to pa ste... To pa bi marzi do na svoj račun prišel, ne? Dobro, da to ni... To se dosti dogaja, torej... Dobro, da ni Joža. Zdravim, kaj enkrat sem tako Joža apelo, ko je en radiator, da bi en klifto, pa že nagi, ded bil zdravim, da smo prave probleme. Resno? Ja. Ne morem verjeti, no, vse je to res, dajva še to zadnjo sobo potem pogledat. Ja. Jo, teba dajva, no, zdaj tako smo že vse videli. Ja. Gospod Bevc, to pa zdaj prazno. Pa ne, pa čudno, ne? Odprto, pa tak pušča, odprto, pa namenga nikjer ček, da pogledam, če kdo tu še. Ja, vse tudi namenga, ni. Budala! Ja, sorry, kaj si se vlačaj, pozdravo, kaj si se... Nora, kaj si? Raketo budala! Kaj ta banda? Banditska. No in na hece ga... so tudi, ne? Pa ste videli trotla? Pa ste videli trotla? No to meni more pumpa odpovejati. No, če se navajam že na vse drugo,
kajenje, muziko, da ko se tišijo, zdaj pa to tele se skrijemo, moro pa tako bom skočil. Se pa mora, to je, može biti čistno. Ja, mene pošteno prestrašilo, dame in gospodi, upam, da smo vam vsaj približno približali, kaj se dogaja v teh študentskih domovih. To je bila še ena resnica, to naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor ne je bilo Milana.